Prisposobili so strežnik Yahooja. Elektronskim kriminalom ni več varen nihče. Kraje so delo skupine hekerjev. Količina nekaj 100.000 mark stekalo na račun v Avstriji. Kam vodijo kombinacije, zaenkrat še težko reči. Gre za računalniški kriminal, je policija odkrila kmalu. Zelo zaskrbljena je tudi ameriška vlada. Možne zlorabe so torej povsem realne. Kazen do 4 let zapora. V internetnih mahinacijah je pravi mojster. Vdrl v njihov računalniški sistem in Nemci, vsi so z območja Maribora, kriminalistom so pri preiskavi pomagali. Po svetu je ta virus dobilo več kot 12 milijonov računalnikov. Pred 10 dnevi v Mariboru priprli 23-letnega slovenskega. Organizacija XORG je tipična hekerska združba. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. Kar nekaj slovenskih uporabnikov interneta, ki so po medmrežju deskali Siolo, je v prejšnjih 2 mesecih presenetil visok račun. Siolovci so priznali, da je nekdo vdrl v njihov računalniški sistem in ukradel uporabniška imena in gesla. Kraja, tudi računalniška, je seveda kazniva. In začetka aprila so se zadeve lotili kriminalisti. Policija je že prijela 4 mlade spretneže. Leta 1996 se je pojavil Siol, potem, ko je Telekom brez uspešno poskušal najprej z nekimi alternativnimi tehnologijami, videotekst, X400, elektronska pošta in podobne zadeve, ki so potem kmalo propadle. In leta 1996 je se odločil, da bo ustanovil poslovno enoto Siol. No, kako narediš nekega ponudnika konkurenčnega? Najlažje je tako, da zlorabljaš svojo konkurenčno prednost. Konkurenčna prednost Telekoma je bila monopolni položaj na komunikacijski infrastrukturi. Kolikor se jaz spomnim, ne, je ta uvedba številke 0880 se lahko smatrala kot ena poteza Siola, pri tem, da bi želel prevzeti kompleten trg komercialnih ponudnikov. Ne, zato, ker on je lahko imel številko, kjer so bili impulzi cenejši in izvedel tak sistem, da drugi ponudniki tega niso mogli nuditi. In to je izvedel tako, da je vezal plačilo uporabe interneta na uporabniško ime, se pravi na naročnika, ki se je prijavil v sistem, ne pa na lastnika telefona. Na Siolu, na Telekomu so trdili, da imajo najboljši security, da so najboljši v Sloveniji, da so največ investirali v svojo opremo, da imajo najboljše strokovnjake. Te moji gverilski podvigi, se pravi, čez dan sem bil helpdesk na Arnesu, po nocem pa malo gverilsko takole, malo, bom rekel, prikazval Siol, da niso tok tip-top, kakor so oni trdili, da so. Levesrčni je naredil prvi napad s posrednikom, bi lahko rekel, da se ustavil v komunikacijo med enim uporabnikom in strežnikom, enemu se predstavil kot strežnik, drugemu se predstavil kot uporabnik in prestreza informacijo vmes. Ta napad je naredil zato, da je lahko prišel do uporabniških imen in gesel. Glede na splošno klimo uporabnikov, ki so bili vsi zelo nastrojeni proti Telekomu, tudi ključno z mano, pa tudi na Arnesu, ampak na Arnesu zaradi teh drugih stvari, zaradi te bodoče komercializacije interneta, sem potem to izkoristil, tako da sem te pasvorde objavil na internetu. Potem so pa to, če se jaz prav spomnim, so pograbali pa drugi ljudje, ki so pa rekli, aha, tukaj je pa v bistvu priložnost za zaslužek, ta gesla se da pa preprodajati.
v čem je bila stvar, oni so s tem v bistvu začeli pridobivati materialno korist. Uporabniške imena in gesla so potem preko strežnika v Združenih državah Amerike prodajali potencijalnim uporabnikom v Sloveniji. Ne? Zato, da ste kupili to uporabniško ime in geslo, ste plačali tam, mislim, da po današnjih cenah tam okrog 8 evrov, takrat je bilo pa to okrog 2000 dolarjev. Če ste izpolnili na tem strežniku določen obrazec, so vam potem hekeri poslali uporabniško ime in geslo na vaš poštni naslov v kuverti. S tem ste imeli prost dostop do interneta, račune za pač prenešene količine bitov in bajtov z interneta pa plačal nek pravoverni uporabnik, ki se potem samo čudil, zakaj je dobil tako visok račun. Ko je že bila akcija, ko smo probali zadevo preprečiti, pa praktično fizično je nismo mogli, ker proizvajalec opreme ni dal popravka ven. Ne? In še takrat se niso ustavili to počenjati. Ne? In tako da smo jih praktično smo spisali skripte, da smo jih aktivno lovili, kdo to počne, pa jih metali dol iz vstopnih točk. Ne? No, takrat smo že tuhtali, da bi mal kakšno krepelce vzeli pa se v avto usedli. Bili so tudi neki drugi hekeri. Jaz sem jih poznal, ki so imeli malo bolj komercialne namene, oni so prodajali te pasvorde, jaz jih nisem nikoli, ker pač moj interes je bil druge. Mene je zanimalo, če se to tehnično da narediti, njih je zanimalo, kako bi lahko jih zaslužili. Mi smo v bistvu se odzivali na incidente, mi smo bili nekako metafora je, da kot neki omrežni gasilci, ki gasimo požare, kadar prije do nekih udorov strežnika, nekih okužb računalnikov, pomagamo ljudem z nasveti, kako se zaščititi in kako izvesti neko sanacijo, kako odpraviti neko škodo in kako izslediti storilca. Policija se pa fokusira seveda na kriminal. Ne? In to je bil pa prvi tak večji incident, kjer smo skupnimi močmi v bistvu pol ugotovili, kaj je zadaj. Policija je potem še svojo pot teh preprodajalcev gesel preiskvala, mi smo pa v bistvu se zadovoljili s tem, da smo ugotovili, kako se izvaja ta napad, kako je levesrčni to izvedel in kdo pravzaprav je bil. Ker niti nisem razmišljal, da bi se jaz kaj preveč skrival, ker ni bil moj namen, bom rekel, tak kriminalen bo v osnovi ali pa delati škodo, niti se potem nisem zakrival svojih sledov. Ne. Tako da so me hitro najdel, mislim, po kakšnih dveh tednih mesijol so me najdel, kar je sicer kar dosti dolg časa in je trajal. Ne. Moj prvi stik z njim je bil praktično skor tako knjige. Ne. Se pravi, šlo je za tipičnega mladega človeka, rahlo introvertiranega, posvečenega računalništvu do ta zadnjega atoma moči in je praktično predstavljal skor prototip hekerja, tazga, ste ga učbeniki takrat brali. Ne. Njegova prva reakcija seveda ni bila prav odprta, ne, ampak se je postavil izrazito obrambni položaj, ne, ni kazal nekega posebnega interesa, da bi karkoli pojasnil, da bi z nami sodeloval. Sem se z Gorazdom, Gorazd je pač bil sicer ta Arnesu, ne, jaz sem pa bil pač tam helpdesk, seveda me je zanimalo, ko smo se daj tako dobili na kavi, če bo Goraz kaj povedal, če so že najdeli tega levesrčnega, ker pač on je bil v kontaktu s policijo, vendar je bil zelo profesionalen, ni nič povedal, ni nič komentiral, v glavnem nisem nobenih informacij z njegove strani dobil. Ne. Sijol je na neki točki oziroma odgovorni osebi Sola so trdili, da so napako odpravili. Ne. Jaz sem potem levesrčnega poklical spet na pogovor in se ga vprašal, če to drži. In je on potem tako predvsej hudomušno povedal, da ne verjame. Ne. In se rekel, v redu, potem pa dajmo to preizkusiti. Povezal sem se spet s Sijolom in z njihovim direktorjem in mu predlagal, da napravimo preizkus živo v Sijolu, v njihovih prostorih. Levesrčni je na to pristal, čeprav ne brez strahu, ne, ker je pač enostavno vedel, da so ljudje oziroma predvsem sistemski inženjeri na Sijolu verjetno predvsej jezni na njega. Ne? Ampak vseeno, postavili smo pač sceno, pripeljali smo levesrčnega do Sijola v pričo teh njihovih sistemskih inženjerjev in v pač času nekaj sekund uspel ponovno odreti v sistem in smo živo gledali, kako se prestreze uporabniška imena in gesla. Ne? Zadeva je dosegla neke take emotivne statuse oziroma neke take emotivna stanja, ne? Da praktično, ko je bil tale fant
tam v pisarni pri Sreti, ne? Me je Sreta klical, rekel, a bi rad prišel v mojo pisarno. Pa sem rekel, raj ne. Ne, raj ne, pa je šel Sašo tja, ker ne vem, kaj bi se tam dogajalo. Ne? Kako danes gledam na te stvari? Takrat nisem kaj veliko razmišljal, danes bi razmišljal, da imajo vsako dejanje ima pač posledice večje, kot se mogoče zavedaš. Ne? In da takrat mene, oni so trdili, da sem jim povzročil za 1 milijon nemških mark škode, jaz pa sem to gledal, da se v bistvu jaz nisem niti vdiral njihove serverje, nač dejansko sem sam nekaj naredil, kar bilo kjerkoli drug uporabnik. Ne? In so si bili sami krivi za to miskonfiguracijo njihove opreme. Ne? Tako da ne vem, zakaj bi mene zdaj tožil. Ne? Ne tožil one svoje administratorje, ne tožil sami sebe, ker so bili nesposobni. To, da sem jaz potem šel delati v Iskratel, oziroma za eno firmo, ki je dobavitelj bila za Iskratel, dobavitelj softverja, je pa sam dokazval, da jaz nekaj znam, ne? Da znam programirati, da znam nekaj delati, da razumem, kako protokoli, network protokoli delajo. Ne samo, da je imel neko srečo, ampak je dokazal v bistvu tudi svojo sposobnost. Ne? Da tudi ta epizoda na začetku, ne? Ki je mogoče en tak spodrslaj v celi njegovi tej zgodbi, kaže na to, da ni po slučaju, da je nekje našel na internetu nek program pa ga uporabil, ampak da je v bistvu znal razvit neko rešitev, ne, v tem primeru, za izrabo varnostne lukne. Ne. In meni se zdi zanimiv to, da ker večina ljudi noče iti v zapor, ne. Večina ljudi dela legalne stvari, na legalen način služi denar, je tudi večja konkurenca. Se mi zdi, da je manjša konkurenca v kriminalu, kot v bom rekel, nek legalen posel, pa se ga greš. Ne. Tako da se meni zdi bolj zanimiv nekdo, ki uspe ali pa ki je uspešen programer ali pa pač karkoli na nek legalen način doseže nekaj, je to precej več, precej večji uspeh, kot nekdo, ki je top cyber kriminalec. Ne. Največji hekerski napad v zgodovini interneta je prihromel kot orkan. Z najmanj 50 računalnikov je na vhodne računalnike prihajalo na milijone zahtevkov na sekundo, kar je posledično pomenilo, da je bil na ključnim deskerjem praktično onemogočen dostop do strežnikov. Ok, zdaj pa tisti cajt za eno dobro finto. Ne? Pazi, košak, zdaj boš videl, kva se to prav. Ne? Kva se to prav, power, moč. Ne? Rekel smo, da se bomo priklopili na internet z računalnikom. Miha, ti poznaš tega premija, ali kaj je to? Tip, mi neke scenarije pošiljate, ne? Ja. To zdaj, razne računalnikari po Sloveniji, ne, se delajo duhovite in... Čakajte, da vidimo. Now, Jonas, you hold this put, Ivala, itd. Keops, maha, Jonasu. Daj, to je pa smajlček. Stek izvede, Jonas, kaj ti norca iz nas briješ? Ja, v bistvu, jaz sem se prvič seznanil z Jircom leta 1997 leta in sem že tedi spoznal, da v bistvu gre za nek program v internetu, kjer se dokazuje z nekimi določenimi nivoji, recimo svojo moč. Ne. Največjo moč so vedno imeli na teh kanalih osebe, ki so imeli tako imenovani OPA, ker recimo oni so imeli to moč, da so lahko recimo druge osebe dol kikali z kanalov ali pa jih banali ali pa jim prepovedali dostope in vse drugo. Ne. Ja, pristal sem čist tako po naključju, a ne? Zato, ker mi je bilo dolg čas, pač dobiš računalnik, dobiš internet, ne veš, kaj je počel, vidiš pač nekaj možnost komunikacije, itak zanimivo, majhen otrok, ne vem, koliko se bo star, manj kot 10 let pa to, a ne? In potem začne spoznavati ljudi, potem veš, da so neki statusi, a ne? Neki statusni simboli, pač da nekdo je lahko šef kanala in te lahko dol vrže, a ne? In čim prije do tega, da te dol vrže, se počuta slabo, a ne? In potem iščeš način, kako boš ti njega, kako bi rekel, uničil. Dejansko, če si imel OPA na kanalih, si imel vse punce, kjer se hotel. In dejansko so punce so palile na to strašno. In potem so se med samo pogovarjale. Lej, jaz imam s tistim, ne vem, on je dal meni voice, veš. In so bile čist že nore na to.
Po eni strani je to res pa to, ne? Po drugi strani pa tudi večina luštnih punc ni bila na IRC-u gor. Da... V tistem času dejansko vdreti v nek računalnik je bilo, mislim, ni bilo težko. Bilo je zelo, zelo enostavno. Zelo, ker tudi ni bil nivo varnosti, ni bil na tem nivoju, kot recimo mogoče danes. Ni se toliko vlagali, posvečali temu, tako se danes. Ni bilo zakonov napisanih, tako so danes. Ker danes vem, recimo, če boš ti nekam udrl v en sistem, boš šel v zapor. To je pač de facto. Veš. Z tistim časom pa noben ni vedel, kaj se bo zgodilo. Na začetku bilo to samo nek nedolžen IRC-vor pa to, ne? Potem pa prišlo v hekanje, zato ker da si nekoga, recimo, da si shekal nek kanal pa to, si mogel pač tudi fizično, v bistvu nek server shekati, ne? Ali fizično, ali pač nadaljavo, kakorkoli. In zaradi tega si rabil tudi neko znanje pa to. Sam IRC, ne, je meni pač omogočil, da sem se ful naučil, ne? Zato ker drugače ne bi imel nikoli zanimanja za nobene te tehnične stvari, kot so recimo security, pa kako zadeve delujejo. Je bila določena ciljna publika, kjer boš uničil, ampak to se je menjalo iz dneva v dan. En dan si bil prijatelj z enim, drugi dan si bil prijatelj z drugim in kljub temu zavezništvu v krujih so ljudje preskakovali tako kot danes, iz ene družbe v drugo in na ta način so se dogajali potem še te večji napadi, zaradi tega, ker je bila neka zamera oziroma izdajalstvo oziroma nož v hrbet in na podlagi tega seveda je bilo toliko povečanih število teh napadov. Ne. Osebe so se pojavljale z vzdevki, ne vem, so bili zanimive MCs, MC Šaban, Filko, Sum 41, Cajan, Herci, D3, Nokia Man, Player, XY. Ne. V tistem času si imel nekaj dosnete velike in si drugega si dosil. Jaz se spomnim tistih časov, ko sem imel recimo dinamični IP doma in potem so glih moj IP nekje najdel in so me dosal in mi je začela ona lučka, mislim, blenkat gor na modemu. In vsakeč, ko sem pogledal tist modem, ko je delala lučka, napolno sem točno vedel, kaj se dogaja. Ne? In sem bil dol. Spoh nisem mogel na internet, recimo dva dni. Moji domači so bili zelo veseli, zato ker tudi njim ni internet delal, dokler niso oni nehali dosad. Pa so tudi nam v bistvu prijavljali napade, ne? Kdo jih je napadal, ne? So dajali podatke, ne? Pol naslednji dan so drugi sporočali, ne? Da so bili pa napadeni od unih. Ne? Posledica vsega tega so to, da si pač smo prišli v neke sisteme, ki so bili mogoče pač lahko za nas zelo nevarni, če bi nas odkrili. Ne? Se pravi, recimo v mojem primeru bila recimo policija.si, drugač kolega, ki je bil znotraj mojega kruja, ki je bil iz tujine iz Švedske, Dekadiš, on je recimo imel dostop direktno do AltaVistinih strežnikov in Googlovih, tako da praktično je imel res pač tiste večje stvari pod nadzorom, ampak tazga človeka mi to kruje super, zato ker pač dobiš od njega velike enega znanja, velike enih stvari, ki ti jih lahko preda, lahko samo on, ker pač seveda je tudi on predan temu timu in bo delil to svoje znanje s teboj. Danes težko dobiš od nekoga, neke tretje osebe, da boš rekel, a bi me naučil to stvar, a bi me pokazal, kako se to dela. Ne? Vsak bo neko korist želel imeti od tega. Ne? Se pravi, zelo težko pridobiš to znanje. Ne? Ti napadi so različno dolgi bili, tudi mislim, da so bili kakšen vikend dolgi. Ne? To pomeni, da smo bili praktično soboto nedelo v službi in pospravljali. Primer je, ko so se potem te strežniki, ki so bili že pod kontrolo, a ne, nekoga, so si jih med seboj dajali, niso se jih dajali, ampak so jih prodajali. Ampak to je bilo takrat zanimivo, da so si jih prodajali za te SIM kartice oziroma za mobilne kartice, ki so bile pač na šifro, ne, in tisto šifro si potem lahko tudi po internetu nekomu sporočil, ne, on ti dal pa zameno recimo enega bota ali pa dva ali pa pet, ne. To govorimo tistih takrat je bilo 1000 tolarjev, če se spomnim, ali pa. Tako recimo, zelo so bile take stvari, no, najstniške. Ponavad so se pač povezvali prek nekih tujih sistemov, se pravi prek nekih zlorabljenih, ne, so pa sem pa kje, ne, so pa tudi kakšno napako naredili, ne, in so se niso povezvali prek nekih oddaljnih sistemov, ne, recimo, da so mogli nekaj na hitro pogledati, ne, ampak so se od doma povezali, ne. In to se je potem v vseh tistih logih, ne, ki sem jih jaz beležil, ne, se je to tudi videl, ne. In potem so me sledili več let, da so nabrali recimo dosti dokazov in potem je bilo, mislim, da je bilo glih tedi, ko sem bil 18 star, so mi potrkali zjutraj na vrata, in so mi pobrali vse računalnike, še neke zvezke od šole,
CD, vse je šlo. Jaz sem bil v bistvu, tedi naprej sem bil čist. Zdaj si predstavljate enega v srednji šoli, ko ne more več seminarski pisati na računalnik, ker nisem imel nobenega računalnika več. Ne. Vse je šlo. Za te vse strežnike smo ugotovili, da si se ti prijavljal gor, da si namestil. Potem smo izprašovali, ali se spomneš. Ne. In te fante niso niti vedeli, ker je bilo tega toliko velik, teh strežnikov, da so rekli, ja, ne vem, sem jaz progo mogel pokazati, recimo, kaj pa tale, pa tale. Ja, se je bil manj, da ta tuta, ne. V tistih časih je bil tudi na Jrcu ta oseba, ko v bistvu nikoli ga nisem naživo spoznal, ne, ko je imel Nick Sensei, ne. Ampak dosti ljudi je govorilo o njem, ne, češ, da je on cel, ne vem kaj, ne. Ampak jaz sem bil spet na oni strani, meni je bil pač on bolj iz tega vidika izziv, ne. Sem si mislil, kaj je zdaj spet en tako se nekaj petelini po Jrcu, ne, in sem šel čisto iz druge strani proti njem, ne. In jaz sem bil v bistvu na oni strani, kar se tiče sem sega, ko sem ga dosil, pa dol spravljal iz interneta, pa mu moril, ampak vem, da v tisti časi smo bila mi dva bolj ko neko pes pa mačka, vsak na svojih bregovih, ne. Ko smo hoteli odreti v neke srede, to ni bilo, ni se delalo načrtno večinoma, vedno se delalo masovno, tako da si dal ti nek zelo velik obseg mašin pač čez neko skripto in ono, kar si pač ujel, si ujeval na nek tak način in potem pa, ko si dobil neke stvari, si pa šel pogledati, kaj si dobil in zgodil se je parka, da smo dobili pač kakšen satelit, recimo Evropska vesoljska agencija, recimo EAC in sem dejansko, ko sem se povezal na ta satelit, gor sem lahko videl pač posnetke zemlje pa to, oni so imeli nek toplotni infrared kamero satelita, ne. In si dejansko lahko potem gledal, pač bile so skripte, da bi lahko pravil s tem sam. To se raj nisem spuščal, ko bi lahko kaj pokvaril, ne, ampak pa od nas smo imeli tudi par satelitov pa to, ne, pač ampak to zdaj ne vem, pač jaz sem se parka pohvalil, da sem recimo na Irc prišel s tem hostom gore, ne, sam. So potem zelo hitro popečal, no, ker so videli. Sense je naredil več stvari. Ne? On je bil zelo aktiven in smo ga poznali po vzdevku na Jercu nekaj časa. Vedeli smo, da izvaja tudi denial of service napade, se pravi napade s poplavo podatkov, napade onemogočanja, da je zgradil svoj botnet, to je omrežje zlorabljenih računalnikov, tujih računalnikov, ki jim je potem izdal ukaz in so naenkrat sprožili ta napad s poplavo podatkov. To smo vedeli, da to počne, vedeli smo, da v bistvu tudi udera v tuje računalnike in v tem konkretnem primeru novembra 2004 vemo, da je sprožil napad na DNS strežnike Siola. Ne? In to je v bistvu efektiven način, kako onesposobiti ponudnika, vsaj takrat je bil. Zakaj je prišlo do napada na Siol? Dejansko se je začelo tako, da da si zavzel nek kanala, ne, si mogel pač določenim vsem osebam, ki so bili operateri, pač izklopati internet. Ne. In tako, kot sem jaz z drugimi sklapil, so tudi oni meni izklapili. Ne. In zgodilo se to, da ker sem imel statični IP naslov, se pravi permanentni, če se je kdo spravil na mene, mi je lahko potem ves čas držal dol, da mi internet ne delo. In sem klical jaz potem na Siol, da mi internet ne dela, da me nekdo nekdo omogoča pač povezava. Zdaj, on je bil znan v bistvu tak troublemaker, ne, za vse te ponudnike dostopa do interneta, ne, in menda mu je potem en izmed teh pač administratorja na Siolu zabrusil, tako da pač, ja, da se pač ne bo s tem ukvarjal, da ne pa še on pač malo trpi, ne. In potem ne bi, sem se nazaj rekel, ja, če sem jaz brez interneta, boste pa tudi vi, ne. In sem se rahlo razjezil in potem sem se prek kolegovega uporabniškega imena prijavil na internet, ne, sem dobil drug IP in se je slogiral v svoje urodje, ne, in potem sem unesposobil Siola, ne, in potem, ko sem to naredil, sem jih poklical in sem rekel, da spet jaz kličem, ne, pa da zato tudi vam verjetno ne dela internet, ker že veste, in da dokar pač men ne bo delo, tudi vam ne bo delo, zdaj pa kolikrat hočete. Ne. Ker se nas tiče, ker smo vedeli, kdo je, predlog je bil jasno, odklopiti dol z interneta in nasvidenja. Ne? Prodajalci pa tega na noben način niso hoteli podpreti, ne? Ne moreš stranke odklopiti, ne moreš stranke odklopiti. Ta zadeva se pa kar nekaj časa je trajala, ne? Mislim, da se še zmer šteje za enega večjih napadov, mislim, da je nepar dni trajal. Ne? Takrat je Siol ocenjeval, ne vem, da ima kar precej škoda, ne vem, več tisoč strank je imela v bistvu moten dostop do interneta. Ne? Dejansko so potem prijavili kriminalistom,
pa povedali, pač, kdo je heklical, pa to, ne. Oni so mene sicer poznali že iz drugih zadev, ampak niso imeli čisto nobenih nekih dokazov, pa to, ne, pač, da bi lahko karkoli naredila. Ne, pač. Jaz sem imel dejansko zelo pozitivne, pozitivne posledice, zaradi tega, ker potem sem imel s Siolom nek dogovor, da sem imel izklopljeno tujino in mene noben ni mogel zdosati potem. Zato, ker pa meni Siol dejansko pomagal, da sem bil nad ostalimi potem. Ne. Zato, ker so se oni bali, da bom njih spet izklopil. Ne. Na okrožnem sodišču v Mariboru se je začelo sojenje v zadevi Mariposa. Na zatožno klop je skupaj s obtoženim nekdanjim dekletom sedel 26-letni računalničar iz Hutinje vasi Matjaž Škorjanc, ker naj bi izdelal program, s katerim je španska kriminalna združba vdrla v več milijonov računalnikov po vsem svetu. Obtožnica Škorjanca, ki je bil pred dvema letoma aretiran ob pomoči ameriškega zveznega preiskovalnega urada FBI, poleg izdelave zlonamerne kode za vdor v informacijski sistem, bremeni tudi pranja denarja. Ja, v letu 2009 je zvezni preiskovalni urad FBI spremljal na hekerskih forumih hekerja, ki je pod pseudonimom Iserdo oglaševal prodajo zlonamerne kode, takrat poimenovane Butterfly Bot. FBI se je takrat odločil, da bo izvedel prikrite preiskovalne ukrepe. Naredili so odkup. Heker, ki je pod vzdevkom Iserdo oglaševal prodajo zlonamerne kode Butterfly Bot, je plačilo za svojo kodo zahteval preko Western Union plačilnega sistema, oziroma z nakazili na TRR, pri čemer je uporabil podatke slovenske državljanke z območja Maribora. Ko je FBI opravil te nakupe, je v začetku leta 2010 obvestil slovenske varnostne organe. Približno v istem času, v letu 2010, je pa tudi Slovenski urad za preprečevanje pranja denarja ugotovil sumljive transakcije na računu slovenske državljanke, prebivalke Maribora in o tem obvestil generalno policijsko upravo. Iserdo je avtor bota, to je programa, ki je namenjen okužbi računalnika in ta računalnik se potem poveže tako imenovani botnet. Za Iserdovo zlonamerno kodo Butterfly Bot so španski osumljenci ustvarili po naših informacijah eno do tedaj največjih omrežij okuženih računalnikov, ki je bilo kasneje poimenovano kot Mariposa. On ni zgradil tega botneta, on je napisal ta bot, se pravi program, s katerim se zgradi ta botnet in ga prodajo. Ne vem, kaj se je pletlo v njegovi glavi. Dejansko videlo se je, da je hotel do denarja čim prej očitno. To se pravi, čim krajša povezava, to zbredo njegove punce. Mislil je tudi verjetno, da ona kot punca ne bo tako vpadljiva. Je organi ne bodo zaznali, pa so jo kljub temu zaznali. Ne? Ko smo na enem dogodku, pač povejali, da take, recimo, take ljudi, kot je Matjaž Korjanc, ne, bi jaz z veseljem imel v moji ekipi, torej med mojimi etičnimi hekerji. In prvi odziv kriminalistov, ki so se pač zelo trudili, da zaprejo Matjaža Škorjanca, ni bil preveč dober, no, so rekli nekako v stilu, mi ga zapiramo, ne, ti bi ga pa zaposloval. Ko so na podlagi ameriških dokazov slovenski preiskovalci uspeli identificirati avtorja zlonamerne kode oziroma Iserda, so ameriški varnostni organi zahtevali njegovo izročitev. Zdaj tukaj je potrebno podariti, da slovenska ustava prepoveduje izročanje slovenskih državljanov. Zato seveda naša sodišča temu niso sledila. Kroži več zgodb, pa nekako najbolj verjetna je ta, da res so Američani prišli v zelo razvito mesto Maribor, v zelo ugledno stavbo sodišča oziroma tožilstvo, s katerim so se pogovarjali. In smo ponudili zelo dober deal, ne? Pač, da ga ne bojo tožili, ne? Oziroma pač, da opustijo vse tožbe proti njemu in seveda v zameno, da prije delati za njih. Ne? Nekako je bil vse, koliko se govori oziroma koliko je bilo, da naj bi prišel, oziroma naj bi imel ponudili službo na Havajih. Ne?
zakaj na Havajih, ker pač tam tudi Edward Snowden je bil tam, ne, ene sama tam, tako rekel, zelo močno izpostavila, sploh glede tega prestrezanja, pa kriptografije, pa vsega tega. In on jih je pač to ameriško tožilko, pa FBI agente je pač zavrnil, ne, sicer z gesto, ki je nis ne bi rad pokazal, ne, ampak bo jim je rekel, bolj kot ne, fuck off. So opremo, ki so mu zasegli, in to je bila zelo draga oprema, to je bila top oprema računalniška, ne, si je nabavil drugo, ne, kar tako je, zagotovino, vplačal in gremo dalje. Prvi so ga dobili, pa smo pobrali celotno opremo in čez nekaj mesecev je delal enako stvar. Drugič so pa specialci udrli skozi balkonsko okno, pač niso trkali, ne, so kar razbili šipe, ne, in to je tudi na obravnavi, se lepo vidi, kako leži v zvezicah, kaj vse je oprema, kaj je vsega imel not. In so ga dobili z rokami dejansko na računalniku, ko je razvijal ta softver. Ampak pol so pa naredili eno napako, prvič, ker so mu vzeli vezice dol po nekaj časa, in drugič pa, da jih je pričakoval. In kar pomeni, da je sedel na kavču in se je nekaj časa presedal, seveda v spremstvu dveh policistov oziroma kriminalistov, in kot zgleda, jih je domneval, da bojo enkrat prišli, ne, in je imel speljane električne podaljške okrog po celem stanovanju in se je tako dolgo presedal, da je prišel do tistega podaljška in je izpulil podaljšek in so računalniki naredili, se so računalniki ugasnili, in ko so jih prižgali nazaj računalnike, so ugotovili, da so bili pač diski vse kriptirani in pač kriminalisti niso imeli ničesar. Če mu pa pač tega ne bi, če pa tega ne bi naredili oziroma mu ne bi tega omogočili, bi pa imeli, ker takrat so pa bili, ko so ga pa dobili, ne, zvečer, je pa bilo vse odklenjeno. In bi takrat tudi dobili izvorno kodo in recimo v tem primeru do izvorne kode, ki naj bi bila pač ta krmilila, niso prišli oziroma prišli so se sam do nekih delčkov kode, ne pa do ta glavne kode. Moramo vedeti, da to so ljudje, ki razpolagajo z izjemnim znanjem, računalniškim znanjem, ter tudi sami že poskrbijo za to, da onemogočijo ali otežijo odkrivanje kakršnikoli sledov ali dokazov zoper njih. Ne gre za spregledati, da gre za študenta medicine, ki je študij medicine po pričevanjih njegovih prijateljev opustil zato, ker ne prinaša dovolj dobička. Nadaljeval je z študijem računalništva. Z tehničnega stališča je bil Matjaž Korjan zelo sposoben človek, ampak njegove, tam rekel, talente je pač malo napačno usmeril. Imel si občutek, da ga sploh postopek ni prizadel tako kot neke v drugih postopkih, kjer osumljenci pokažejo neko obžalovanje, neko prizadetost, ali vsaj se pričnejo braniti, da oni tu niso, da niso oni krivi, da je to nekdo drug in podobne zdaj. On pri njemu enostavno to sploh ni. Nisi mogel nič razbrati kot to dejansko posmehljivost do celotnega kazenskega postopka. Skozi celotno spremljanje obravnave je bilo to, da sem jaz spremenil mnenje o tem, ne, po enem letu, nisem več bil prepričan, da bi si res želil zaposliti Matjaža Škorjanca kot etičnega hekerja. Ne. V tem postopku so v bistvu organi odkrivanja, organi pregona, pa tudi ne nazadnje tudi sodišče dejansko pokazali, da tudi to vrstne postopke moč speljati kljub temu, da ne razpolagamo z ustreznim znanjem in da so dejansko pač ti tako imenovani hekerji vedno korak pred nami. V 90-ih letih, recimo, ko so se začele te zadeve, ko smo tudi začeli s kakšnimi predavanji po šoli, da smo jim pokazali v bistvu, kaj to je informacijska varnost, smo tudi doskrat recimo omenjali to, da morajo razmišljati o tem, da če se spravijo v bistvu nekako hekat, udirati v tuje računalnike, se malo ustaviti pa razmisliti, a res mislijo, da so najbolj pametni na internetu. Ali mogoče nekdo na drugi strani, ki jih bo pa pogruntil in bo ugotovil, kdo so in kaj počnejo. In to velja za vsakogar. Ne. Težko nekdo reče, jaz sem pa najbolj pameten in bom lahko prelisičil vse ostale na tem svetu.
Mednarodni sporazum o boju proti ponarejanju akta, ki so ga nekatere države Evropske unije podpisale v četrtek v Tokiju, po mnenju kritikov omogoča nadzor nad uporabniki svetovnega spleta in cenzuro. Akta je gestapo, so protestniki sporočali svojimi transparenti. V bistvu izvaja enako kontrolo, kot jo izvajajo gestapo, UDBA, KGB, podobne ustanove, sam na veliko bolj prikrit način. Skupina Anonymous je vse bolj dejavna tudi v Sloveniji. Z Ministrstva za javno upravo so sporočili, da so se v zadnjih dneh napadi na spletne strežnike državne uprave okrepili. Včeraj tako nekaj časa ni bil mogoč dostop do strani predlagam vlade.si. Danes je skupina Anonymous vlade pustila neprijetno sporočilo na spletnih straneh Zveze potrošnikov Slovenije, Probanke in občine Ljutomer. Skupina Anonymous pa je znova zagrozila tudi slovenski vladi oziroma Novi Ljubljanski banki. Two Slovenian government officials who claimed on national TV they are not afraid of us. We say on 4th of February you will see that we are serious. In Slovenia there is an LB bank group which is part of a major corruption. We will prove that what we are capable of, what we promised. Januarja 2012 je Slovenija pristopila k temu sporazumu akta in v bistvu večina, mislim, da celotna scena je bila proti temu, zato ker ta sporazum je bil izglasovan v tajnosti, imel je zelo čudna določila o tem, kako bi se na internetu v bodoče preganjali kršitve pravic intelektualne lastnine, kjer bi operaterji morali prevzeti pol nekak vlogo enih čuvajov ali celo policije. Ne? Takrat se je pojavila tudi tako imenovana skupina Anonymous, ki je na nek način se predstavljala kot hekerska skupina z namenom napadati seveda predvsem državne vladne strežnike kot način izraženja nasprotovanja tega sporazuma, ker je šlo seveda predvsem za ta internetni svet. Zdaj, čeprav se mi nismo sporazumom strinjali, ne, je pa naša naloga, tako kot gasilci, ne, ki dobijo obvestilo, da nekje gori, ne vprašajo, če čigava hiša gori, pa pol ocenjujejo, a je smiselno jo zdaj pogasiti ali ne. Naša naloga je, v bistvu, tako kot oni gasijo požare, da kadar pride do najave nekih napadov, da v bistvu se aktiviramo in probamo izvesti ustrezne zaščitne ukrepe in potem, če pride dejansko do napadov, da opravimo tista preiskovanja, ki so potrebna za to, da v bistvu zmanjšamo posledice. Večinoma so prožali, se pravi, dost napade na različne cilje. Ne? Probali so tudi proti slovenskemu spletnemu mestu vlade. Ne? Recimo druga tehnika napadov, ki so jo uporabljali, pa tako imenovan defacement napad, ne, te napadi so, oziroma razobličenja, ne, te napadi so dokaj pogosti, recimo, ko nekdo hoče izražati svoje politično mnenje, v bistvu spremeni spletno stran, tako da v bistvu odraža njegovo politično mnenje. Ne. Ena od zanimivosti pri teh napadih je bila, da so se običajno začeli v petek popoldne in so se končali v nedeljo zvečer. To je nekaj, kar nam mogoče malo daje lahko uvid v to, kdo je bil v tej skupini Anonymousa, ne, da to niso bili neki tujci, ampak da so bili Slovenci, ki mogoče hodijo v službe. Ne, in ena hipoteza je, da mogoče so bili udeleženi v teh napadih tisti, ki so mogoče bili bolj udeleženi v hekanju pred 10 leti in so potem to videli kot priložnost, da malo v bistvu ta svoja znanja spet uporabijo. Prvi so to razobličenje, to defejsanje opazili na slovenskem CERT-u in o tem tudi takoj obvestili tako imetnike teh spletnih strani, kot tudi organe odkrivanja. Te blokade oziroma barikade, ki smo jih postavili za onemogočenje teh napadov, so bile uspešne, tako da v bistvu ni prišlo do ohromitve sistemov državne uprave, ne? In v bistvu se mi zdi, da potem mal iz frustriranosti, ker niso dosegli tistih ciljev na državni upravi, da bi udrali, pobrali neko zbirko podatkov pomembno, da bi dokazali, da je državna infrastruktura tukaj počepljena, so potem našli neko tarčo, to je bilo pa Zveza potrošnikov Slovenije.
Tisto nedeljo sem našo spletno stran še posebej skrbno spremljala, zaradi tega, ker smo ironično prav prek spletne strani zbirali podpise za podporo nam pri boju proti akti. Napad sem opazila nekje zgodaj popoldne in nekako tudi v tistem trenutku sem že dobila prvo sporočilo z Arnesa, da je prišlo do udara. Tle je naša vloga bila ta, da smo v bistvu sodelovali s ponudniki gostovanja in jih v bistvu upozorili na to, poskušali pridobiti neke relevantne podatke od njih in jim priporočila izdali, kako ne v bistvu se obranijo pred nadaljnimi napadi. Medtem, ko so me pač iz Arnesa obveščali o tem, kaj oni počnejo, o njihovih aktivnostih, komunikaciji, nudili so nam podporo, spostavili so stik tudi s podjetjem, pri katerem naša spletna stran domuje. Sem sama prek spletnega družbenega omrežja Facebook vzpostavila stik s Gregorjem Plemenkom, mu pojasnila, da v bistvu vsaj kar se tiče akte gledamo v isto smer in ga zaprosila, če bi lahko vzpostavili spletno stran nazaj v prvotno stanje. Grega Premenko se je pojavil kot nek PR-ovec, kot predstavnik za javnost Anonymousov, kar je bilo zelo nenavadno, ne? Ker že samo ime pove, ne? Gre za skupino anonimnih. Ne? In pa je malo hecen, če ima skupina anonimnih, ne? Predstavnika za javnost, za katerega se ve, kdo točno to je. Ali vam je slovenska vlada kaj odgovorila na vaš, na vaš rok, ki ste ji ga postavili, češ naj zamrzne ratifikacijski postopek? V bistvu direktnega odgovora na to ni bilo, edino kar se pač nekako so povedali preko Twitterja, da pač naj prenehamo za napadi, ne? To je bilo pa edino, kar so dali. Vi ste slišali prispevek, prav tako kot tudi midva z gospodom Božičem tukaj v studiu in slišali ste gostovo mnenje, da z svojo agresivnostjo delate celotnemu projektu akta pravzaprav medvedjo uslugo. Ja, v bistvu se ne bi s tem strinjal, ne? Ker tudi, če bi akta bila sprejeta, kar upamo, da ne bo, v vsakem primeru neki hekerji, ki pač hočejo, če lahko temu rečemo, na krut način nekaj narediti, lahko tudi z akto nekaj naredijo. Tak da, kar pa mi počnemo, je pa zdaj vršenje pritiska. Ne? Tak da, zdaj trenutno to dejansko Anonymous počne, potem kasneje to več ne bo. Ne? Tak da... Kolikor vem, Grega Premenko sam ni hacker in ne zna izvajati nekih omrežnih napadov in res se tukaj pridružil, pač iz, domnevam, da iz nekega žara proti te akti in v bistvu se mu je zdel ta akcija Anonymousov verjetno pač ustrezna in neki, kar je hotel zraven sodelovati. Policija je opravila hišno preiskavo, zasegla mu vse elektronske naprave, opravili smo pregled teh elektronskih naprav in pokazal je, ta pregled je pokazal, da dejansko na nek način je komuniciral z drugimi, kak bi rekel, simpatizerji tega gibanja Anonymous in se hvalil dejansko, da je on tisti, ki daja, daje ukaze, kdaj se bo defacalo, katero spletno stran, kolikokrat in podobne zadeve. Pol pa je hitro zamrlo, ne? Tudi recimo, ko so Plemenkota to, pol recimo, ki je bil tako imenovan neformalni vodja slovenskega Anonymousa, ne? Pri njemu naredili hišno preiskavo, pa ga pač malo, kaj pa vem, malo prestrašili, ne? Takrat se je bolj kot ne ustavilo, ne? In tudi ta sporazum pol ni bil sprejet. Dejstvo je tudi, da gre preko teh interneta, internetnega protesta, gre samo za mečkem drugačno obliko protesta, kot v bistvu protest na ulici. Seveda izraža neke svoje volje, vsaj na takem globalnem nivoju, ki ga zdaj internet omogoča. Ulica je le omejena na mesto in tako naprej. Tukaj je šlo dejansko za globalen protest. Proti sprejetju tega sporazuma,
kaže na to, da bo tega vedno več. Ne nazadnje, kot rečeno, ti sodobni mediji omogočajo zdaj tudi hitrejšo, ne vem, zbiranje ljudi, pozivanje na pomoč, kar ko skratke je prinesel bistveno spremembo v komunikaciji v tem našem družbenem sociološkem pogledu. So pripomogli medijsko k temu, da se je veliko govorilo o tem in o njih in o akti in da se je v bistvu začeli spraševati, zakaj je ta sporazum sploh potreben. V Sloveniji smo obravnavali tudi nekaj 10 primerov, kjer očitno gre za v bistvu državno sponzorirane napade. Ciljani so državni uradniki slovenski, mogoče tudi državna infrastruktura in domnevamo, da zadaj stoji tuja država, ki želi v bistvu priti do nekih podatkov, ki so tukaj na sistemih v državni upravi. V teh primerih, ki smo jih preiskovali, kjer smo v bistvu dobili kakšen virus, ki je bil podtaknen, je prst kazal doskrat v smer Kitajske. Vemo pa tudi, da Amerika tukaj ni nedolžna, kot je Snowden pokazal in kot vemo iz teh primerov, da je pomagala napisati virus, ki je bil namenjen sabotaži iranskega nuklearnega programa. Torej vse velike sile se s tem ukvarjajo in verjetno tudi manjše države se s tem ukvarjajo in to je realnost, ki pa vprašanje, kam nas bo vodila v prihodnje. Torej to kibernetsko vojskovanje ima zelo veliko vidikov, ne? Lahko ekonomske, politične, vojaške, med ostalim, je pa zanesljivo in bo tudi v prihodnosti ena od praktično verjetno večjih nevarnosti kot pa klasično vojskovanje, ne? Ker že če pogledate uporabo tehnologije v teh sodobnih vojnah, tam, kjer res ni potrebno na bojišče poslati pešakov, vidite, da je to realnost, ne? Droni, podobne stvari. Ta tehnologija se prepleta. Ne? Včasih so bile to ločene tehnologije, telefonija, računalnik in tako naprej. Danes praktično ni več sodobnega kosa tehnološke opreme, da v njega ne bi bila integrirana računalniška tehnologija. Ves svet gre pa tudi v tem, da se ta tehnologija povezuje. Ne? In če si na neki točki tako zelo odvisen od informatike, od računalnikov, potem se ve, kakšno veliko ranljivost lahko to pomeni. Ne? In prepričan sem, da nekatere države imajo take potencijale, da lahko svoje nasprotnike dobesedno izklopijo in jih postavijo, kar se informatike tiče, v kameno dobo. Tako da, moje mnenje je, da cybervojne se ne bomo mogli izogniti. Lahko pa dosti naredimo na tem, da se pač ozavesti ljudi, da ti napadi so možni in da se pač tudi oni ustrezno reagirajo ob takih ali pa podobnih napadih. Zato, ker je ta Snowden, ne, pač malo povedal, kaj dela vse Amerika, potem je malo bolj javno prišlo, ampak dejstvo je pa to, da itak, da nič, ker je na internetu, ni varno. Pa to, ne, večina stvari, ki hočeš, da so varne, so ločene od interneta, ne, so neke lokalne mreže. Ker če imaš ti nekaj odprto pa dostopno, se bo vedno lahko nekdo najedil, ki bo najedil neko luknjo. In to je moč nek problem da naša družba, ker imamo čisto vse na izvoli. No. We'll be right back.